pozdravljeni. Veseli nas, da ste se nam pridružili na zaključku projekta o kulturni dediščini. Kako? Na zaključku? Kaj pa prireditev ni začetek? Otvoritev razstave? Pravilno, obe imamo prav. Danes bomo prisotnim pokazali zaključek in hkrati začetek. Pomembno pa je, da bomo o kulturni dediščini govorili v šoli še celo šolsko leto, pa tudi naslednje. Spoštovani obiskovalci naše prireditve, lepo pozdravljeni, prepričana sem, da boste z nami uživali tako v kulturnem programu, kot tudi rekli wow, ko boste imeli priliko videti našo razstavo. Pehar, rez pleten iz slame, je relikt iz zgodovine. Kar kdo more, iz njega vzame. Dar, zaklad ali spomine. Zvrhan pehar hrušk, orehov. Zvrhan čas sprememb in grehov. Ko se s plastiko je sparil, se je pehar opeharil. Lepo pozdravljeni vse skupaj tudi v mojem imenu. Projekt je krovni projekt oziroma nosilec projekta je Zavod za varstvo kulturne dediščine Republike Slovenije. Z vsemi drugimi zavodi oziroma njihovimi izpostavami v Sloveniji. In katere pripomočke uporabljate? Da, to je resnično stara obrt v naši družini. Moj oče se je izučil leta 16, to se pravi, čez dve leti bo 100 let, ko se je izučil za kovača. No, sicer me on ni učil kovaške obrti, ker sem ga prehitro zgubil. Držim predmet, ki so ga uporabljali naši predniki. Ali morda kdo ve, čemu je služil in kako se imenuje? Za razstavo gospod Danilo Breščak, upokojeni arheolog, pa dedi naših učenk, rekel je, da je tole jagrski stolček. Obel je pa, ker ima Pa
dovolite mi, da se še z rožicami, ciklamami, ker snikov ciklamen je bil tisti, ki je nosil spomin. Scenarij. Učiteljica Suzana Zoran. Naša pripravnica Darja Fir. Potem seveda učiteljica Ankica Milošević. Brez nje ne bi bila tako dobra razstava in seveda učiteljica Katja Medle. Prosim lepo. In pa naš dragi spoštovani Matjaž Kavšek. Jaz upam, da nisem koga pozabila, če pa sem, oprostite.